Evo, 13. april, zunaj pada sneg. In minus ena stopinja. Še kokoši ne grejo ven, ker to je kmrzel. Zdravo, na današnji čudovit sončni dan. Bomo pa malo krompir sadili, ker je dan za gomol, koren, tako da bomo danes krompir posadili. Tako le en kos njive smo že malo pregrebali, da je šel vse plevel dol. Tukaj imamo posajen grah v tej vrsti. Tukaj pa že nekaj česna pršel ven, ki je v bistvu ostal od prejšnjega leta. Mi prezimo in evo, lepo je butno ven. Tukaj smo ga pa mi posadili lepo v vrsto. Evo, vmesne pa korenje posajeno. To čakamo, da vsklije. A greva saditi? Pred saditvijo pa obvezen del kava. Evo, takole, zdaj bomo najprej špalgo malo vrste zacahnali, da bo vse približno enake. Enake bile, da ne bo to cik-cak. Pa bomo rahel kanalček naredili, kjer ga bomo krompir položili. Pol bom pa kompostno vozo čez, pa bom s kompostom zasul krompir. Potem pa samo počakamo, da bo narava naredila svoje. Evo, krompir se sedi. Mi ga damo kar malo bolj na gost, pa kar bo bo. Evo, ena vrsta gre k koncu. Štiri vrste krompirja. Zdaj ga malo zasujemo, pa pa še s kompostom zastremo. A ne? Tvoje. Thank you.
damo še kompostno zasterko čez, da bo vlago držal, pa malo plevelo preprečevati, da bo butno takoj gor. Še eno? Ja, bo še nadlikal, še sadil tebe, še luk. Evo, posajeno. Tukaj sta zdaj dva grobova. Česen, korejne pa pesa. Tlele vmes bomo pa čez karton zdaj že sekance nasul. Da bo malo plevel zadržal, kolikor toliko.